Pred novomeško okrožno sodišče je prišlo dobrih 80 podpornikov Janeza Janše, ki so glasno izražali nestrinjanje, da njihov vodja že 81 dni prestaja zaporno kazen na dobu. V odboru so prepričani, da je Slovenija edina evropska država s političnim zapornikom in država, kjer se na sodiščih kršijo človekove temeljne pravice. Ima pa sodstvo pri nas zelo nizek ugled, saj je 3/4 Slovencev ne zaupa temu sodstvu, ne, kar pa je vprašljivo, zastrašujoče. Kot se za Dolenjsko spodobi, pa je v sončnem vremenu pred novomeškim sodiščem zadonela tudi harmonika.